Čau, čau, kako smo kaj? Najverjetneje ste že kdaj videli kakšno ključavnico, naprimer sebi ključavnico, pa kakšno ključavnico na kolesu. No, danes smo s sabo nekaj podobnega. Danes smo s sabo ključavnico s kombinacijo. Lahko je tudi kot nek šparoček. No, tokrat ne rabimo nas zraven dodatno, tako da smo pripravljeni, da kar začnemo. Pa dajmo. Tukaj na embalaži imajo kodo in številk. Meni so pa ljubše črke, tako da sem se odločil, da bom kodo naredil iz abecede. Jaz sem kot kodo nastavil I, B, K, H, G. No pa dajmo pogledat, če ta koda odpre ključavnico. Evo, ključavnica deluje. No, tukaj le noter lahko skrijete vse živo. Naprimer, kakšen denar, kovance, pisma, pa tudi kakšne sladkarije, da jih skrijete pred našim bratcem. No, pred koncem pa še ena zanimivost. A se spomnite prej, ko sem vam zaupal svojo kombinacijo? No, to je samo ena kombinacija od kar 371.293 kombinacij. Tako da, če kdo hoče odklent, bo to kar dobro za njega. Če imate malo slabši spomin, si raj kam zapišite tole kombinacijo, ker če ne boste imeli težave pri naslednjem odpiranju. No, jaz bom kar svojo žepnino tle noter spravil. Tako da, če imate stvari za spraviti, pa ne veste kam bi jih dal, hitro nabavite tole ključavnico. Video je konc, tako da lajkajte, šerite ter komentirajte. Do naslednjič, čao!